Пшеничный пакетик на Тиме. Kids TV. Добрий вечір, отроці. Тократ Діана упам, да ще ністе у постелі. Будіте пазело близу ньє. Задню ваю бомо намреч наредили прав на постелі. Босте ще видели, о чем говорим. Туле имам правлицо з насловом «Йога за лахку ноч». З некай ваями пред спанем, бо наш спанец ще больший, приятнейший, лахкотнейший. Добро гляйте ілюстрації у книги і поскусите поновити то, кар видите на сликах. Сте приправлені? Но, зачнімо. Удихнам і здихнам. Моє роки се код сончні жарки двігнею проти небу і на то спустію. Сонце на небу се спуща. Ко удихнам, покарчим коліна і заямам облаки округ себе. Ко іздихнам, се взравнам і спустим облаки над свою главу. І мимо пловею облаки. Удихнам і здихнам. Моє роки се широко розпрею і розпрострею к звездам. Звезде се блещече і скрію. Удихнам і здихнам. Моя хрбтеница є довга і услочим се на всяку стран, кот лунин краєц. Ко се луна двига по небу. Удихнам и издихнам. Осредоточим се на точку пред сабо и с роками полетим. Птице здай летио назай. Удихнам и издихнам. Рамена потиснем назай, моє серце є отперто, стоїм твердо, кот древо. У своє домове на древесих. Удихнам і здихнам. Моє длані се склінею, ко почепнем на свой лист. Піка полоніце се удобно наміщаю. Удихнам і здихнам. Моя стопала се стакнею і коліна розмакнею, кот метулєва крила. Мед метулі. Ко удихнам, се поравнам і кот крила скленам роки на хрбту. Ко издихнам, положим главу на тла. In čebelami. Udihnam, izdihnam. Izbočim hrbet kot mačka. Mali modri muc, ki živi na luni. Zdaj pa hitro, hitro na posteljo. Ste že na postelji? Сте? Удихнам і здихнам. Седім на петах мирно і округло код земля. Зашепета. Легко ноч в світ, кмалу буш у санях. Об'єм, мальчики мої, полюбчик ін, лахко ноч. Добр вечір, отроці! Данес се бомо пред спанєм дружили з сніжинками. Сте за? Ага! Діана вам приберем правліцо з насловом «Сніжинки з напако».
Le kakšne neki so te snežinke? Pa poglejmo. Visoko, skoraj previsoko na nebu, da bi lahko videl, je kakor ladja na morju jadrala ledena palača. In tam oblaki ustvarjajo snežinke, ki padajo z neba. Mljask, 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 se sliši, ko valjar stiska oblake. Pok, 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 se sliši vsakič, ko stroj vanje odtisne snežinke. Hočem, da so vse popolne, ukaže snežna kraljica. Če katera ne bo, je ne sme nihče videti. Mlada princesa Eli pa se vsak dan igra in lovi s svojimi prijatelji. Zabava se, ko s pticami jezdi nevihtne oblake ali se spušča po mavričnem oboku. Nekega jutra, ko je bila kraljica dogovorjena s slikarjem, da bi nebo pobarval v modro, jo je poklicala k sebi. Danes boš ti pazila na stroj. Vse snežinke morajo biti popolne. Tokrat si ti, kraljica. Nasvidenje, je zaklicala Eli. Potem je stekla ven, da bi poiskala ptice, s katerimi bi se igrala skrivalnice. Toda nenadoma je sonce izginilo. Palačo je prekril hladen in siv oblak. Sneg, se je spomnila Eli. Narediti moram sneg. Toda nikjer ni nikogar. Kaj naj naredim? Ojoj, danes sem jaz kraljica. Stroj za snežinke bom nastavila na dvojno hitrost. Mljask, je valjar stisnil oblak. Pok, je stroj odtisnil snežinko. Tresk, je počila vzmet. Grozno, stroj se je pokvaril in ustavil. Eli se je hitro povzpela na stolp. Pred seboj je zagledala žalosten prizor. Kjer naj bi bilo belo, je bilo še vedno zeleno. Nikjer nobenih snežakov. Otroci so bili razočarani. Ne morejo se sankati ali delati sneženih kep. Brez snežink ni zabavno. Uboga Eli je še nekaj časa strmela navzdol. Potem pa je nenadoma poskočila od veselja. Vse jih lahko naredim sama. Razrezala bom nekaj oblakov. Seveda bodo snežinke drugačne, toda dokler bo snežilo, tega ne bo nihče opazil. Škrt, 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 so rezale njene škarje. Joj, tedne bo trajalo, da mi bo uspelo. Ptice so kljuvale in s kljunom obrezovale snežinke, ki so bile kmalu nared. Nekatere so bile velike, druge majhne. Popolne so, je bila navdušena Eli. Raztresimo jih! In bregovi so postali beli, kakor zaledenele žemljice. Otroci so snežinke lovili z nosovi in jeziki. Strehe hiš so se spremenile v bele rjuhe, na ulicah in na dovozih pa so ponosno stali snežaki. Potem se je vrnila kraljica. V rokah je držala snežinke. Ne razumem, je rekla. Vsaka je drugačna. Oprosti, je rekla Eli. Naredila sem napako. Pokvarila sem stroj, zato sem snežinke izdelovala ročno. Res je vsaka drugačna, a to ni nikomur mar. Vsi jih imajo radi takšne, kakršne so. Kraljica je od zgoraj ujela prizor, ki se je ponujal spodaj. Vsaka snežinka je na svoj način nekaj posebnega, vendar skupaj ustvarjajo čudovit prizor, je rekla. Potem je ponosno objela Eli. Pametno si ravnala, tvoje snežinke so mi zelo všeč in to je najboljše sneženje doslej. Visoko, skoraj previsoko na nebu, da bi lahko videl, je kot ladja na morju jadrala ledena palača. In tam sta snežna kraljica in princesa Eli skupaj izdelovali snežinke, ki sta jih ob hladnem zimskem vremenu raztrosili z neba. To je to, malčki moji.
Zdaj pa hitro, hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa kakšno snežinko iz papirja naredite. Objem, poljubček in lahko noč. Dobro večer, otroci. Diana vas danes popeljem v smaragdni gozd želja. Udobno se namestite in zaprite oči. Zapri oči. Sprosti svoje telo. Tvoje veke postajajo težke in oči si lahko odpočijajo. Težke postajajo tudi tvoje roke in noge. Celo tvoje telo postaja težko in sproščeno. Ponavljaj dolge vdihe in dolge izdihe. Tiho, počasi vdihni skozi nos. Nato globoko izdihni skozi usta. Nadaljuj. Dolg vdih, še daljši izdih. In še. In še. Vdihuj in izdihuj. Svet okrog tebe počasi bledi. Ti pa se odpravljaš na čudežno popotovanje. Pripravljaš se na pravljično zgodbo, katere glavni junak boš ti. Pot si obarvaj svojimi najljubšimi barvami. Začini jo s čarobnim zvezdnim prahom. Globok vdih, globok izdih. Čas je, da se tvoje čudežno doživetje začne. Z vsakim tvojim vdihom pred sabo vse bolj jasno ugledaš dva pravljična samoroga, ki se k tebi pripeljeta zlato kočijo. Eden izmed samorogov ti nagajivo pomežikne, drugi pa ti prijazno namigne, da sta prišla pote in da sta tukaj zate, le zate. Radovedno se povzpneš na kočijo in se udobno namestiš na mehak mavrični sedež. In že se odpeljete. Počutiš se povsem varno, prijaznima samorogoma popolnoma zaupaš. Uživaš v razgledih. Peljete se po poti, ki je posuta s svetlečimi kamenčki in obdana z baklami, katerih plameni gorijo v tvojih najljubših barvah. Bakle vam kažejo pot in osvetljujejo razgled na prostrane gozdove, med katerimi potujete. Tudi gozdovi se svetijo v temi. Zdi se, kot bi jih nekdo posul zvezdnim prahom v tvoji najljubši barvi. Samoroga se ustavita pred čarobnim gozdom. Neučakano stopiš iz kočije in že te vleče na stezico, ki vodi v gozd. Svoja ljubka samoroga objamaš in se posloviš. Zaželita ti čarobno popotovanje po pravličnem gozdu. Za slovo ti podarita pleteno košaro, polno svetlečih se kamenčkov. Samorogoma pomahaš in se podaš po osvetljeni stezici, ki se vije med smaragdno-zelenimi smrekami, posutimi smaragdno-zelenim svetlečim prahom. Drevesa te pozdravljajo in se ti prijazno nasmihajo. Tako lepa so, tako mogočna. Lahkotno korakaš med njimi in za sabo puščaš sledi. Svetleče kamenčke spuščaš na tla ob stezici. Veter, ki toplo piha okoli tvojih lic, prinese tudi nežno ptičje petje. Nenadoma je pred teboj zborček ptic, ki poje tvojo najljubšo pesem. Vse ptice so smaragdno-zelene barve in se svetijo v temi. Ustaviš se in jih opazuješ. K tebi prileti ena izmed ptic in se usede na tvojo ramo. Na uho ti začivka, da bi bila rada tvoja prijateljica in da ti bo pomagala pregnati vse skrbi, ki so se prikradle v tvoje dni. Prijazna ptica nežno zaprhuta s perutmi, požgečka te po licu in nate posuje ščepec zvezdnega prahu. Zaupaš ji svoje skrbi. Skupaj zapojeta tvojo najljubšo pesem. To je lahko otroška uspavanka, nogometna himna ali pa... V mislih si mrmraš svojo najljubšo pesem in nenadoma ugotoviš,
da so vse tvoje skrbi čudežno izpuhtele v noč. Lahkotno odideš dalje po stezici. Družbo na poti ti dela celoten ptiči zbor, ki brezskrbno prepeva živahne melodije. Gost postaja vse bolj čaroben, hkrati pa tudi vse bolj skrivnosten. Na poti se ti pridruži še nekaj živali. Navihana veverica vate vrže zlat lešnik, da se za hip kar malo prestrašiš. Poskočen zajček veselo skaklja pred tabo. Zvita lisička se usede kar na tvojo ramo, da ji ni treba hoditi. Ljubka srna pa te poboža z velikanskimi zavihanimi trepalnicami. V tako živahni družbi je tvoje popotovanje še bolj čarobno in ko na poti pred sabo zagledaš velikega kosmatega medveda, posutega z rjavim svetlečim prahom, se ga razveseliš, niti za trenutek se ne prestrašiš. Medved ti pove, da mu je ime Medvedko in da je prišel k tebi, da pozdravi tvojo žalost. Pove ti, da ni nič hudega, če jo kdaj občutiš. Tukaj je zato, da te medvedasto močno objame in ti jo pomaga pregnati iz tvojega srca. Objame te, tako je mehak, tako puhast, da se povsem zliješ z njegovim kožuščkom. V medvedjem objemu se počutiš varno, vsa tvoja žalost začne bledeti in izginjati. In že krenete dalje. Ti, žvrgoleči ptiči zborček, navihana veverica, poskočen zajček, zvita lisička, ljubka srna in medved medvedko. Prav živahna druščina ste. Pot se spusti navzdol. Vije se mimo smaragdnega potoka, ki se v poti izlije v jezero. To jezero je prav posebno. V njem se prelivajo tvoje najljubše barve. Uživaš v razgledu, ko te nenadoma preseneti pogled na spečega leva, velikega, mogočnega, zlato lesketajočo se grivo. Ko zagleda tebe in tvoje živalske prijatelje, vstane, se zaspano pretegne in vam pride naproti. Kmalu spoznaš, da je tudi on tvoj čudežni pomočnik. Pove ti, da s svojim rjovenjem lahko prežene vse strahove tega sveta. Vpraša te, česa te je strah. Na uho mu prišepneš, kaj te plaši. Mogočni lev te povabi, da se usedeš na njegov kosmati hrbet ter se oprimeš njegove svetlikajoče se grive. Takrat pa lev zarjove tako glasno, da njegovo rjovenje odmeva po celotnem gozdu. Verjemi, ni strahu, ki bi ob takem rjovenju še ostal v tebi. Z živalsko druščino se odpravite dalje. Ti, žvrgoleči ptički, navihana veverica, poskočen zajček, zvita lisička, ljubka srna, medved medvedko in tvoj neustrašni levji kralj. S kosmatimi prijatelji se počutiš res prijetno. Zazdi se ti, da je v gozdu vse bolj svetlo in da je v potki vse manj smaragdnih smrek. Približujete se čarobni gozdni jasi. Tu je mehka, smaragdno-zelena trava. Na njej cvetijo tvoje najljubše cvetlice, ki se svetijo v temi. Pa diamantne regratove lučke, vse polno jih je. In glej, cel šopek rdečih mušnic, katerih bele pike se skrivnostno bleščijo, kot v pravljici. Ko že misliš, da ne more biti lepše, se zazreš v nebo. Zagledaš nešteto svetlih zvezd in ujameš enega, dva, tri in še več zvezdnih utrinkov. Saj to je prava zvezdna kopel. Z živalskimi prijatelji se po dolgi hoji udobno namestite, se uležete in zvedavo zrete v nebo. Opaziš, da zvezdni utrinki kar dežujejo. Rdeči, zeleni, modri, rumeni,
vijolični, rjavi, oranžni, beli, zlati, srebrni, mavrični. Medtem ko uživaš v čudovitem pogledu, ti lisička zašepeta, da si ob vsakem zvezdnem utrinku lahko nekaj zaželiš. Vse je mogoče, zaželiš si lahko prav vse. Naj bodo male ali velike želje, običajne ali čisto posebne. Pomembno je, da so zares tvoje iskrene želje. Vzameš si čas, opazuješ utrinke vseh barv in razmišljaš, kaj vse si želiš. Za vsak zvezdni utrinek imaš eno željo, pa še eno in še eno. Vse bolj verjameš, da je na svetu prav vse mogoče. Tudi tvoji živalski prijatelji so v zvezdno nebo poslali mnogo želja. Poskočni zajček si najbolj želi, da bi vedno imel snežno bele, zdrave zobe. Levji kralj pa si je zaželel, da te tvoji strahovi ne bi nikoli več obiskali. Res je prijazen, kaj ne? Zvezdni dež bo počasi ponehal. Ti in tvoja druščina se odpravite nazaj po svetlikajoči se potki, po kateri ste prišli do čarobne zvezdne jase. Poslavljaš se od svojih živalskih prijateljev. Od neustrašnega levjega kralja. Od medveda medvedka. Od ljubke srne. Pazvite lisičke. Od poskočnega zajčka. Navihane veverice. Na koncu pa še od žvrgolečih ptic. Vsakega posebej toplo objameš in vsak izmed njih ti prijazno pove, da jih lahko obiščeš, kadarkoli si le zaželiš. Lahkotno nadaljuješ s hojo po smaragdnem gozdu. Medtem, ko razmišljaš o svojem čarobnem doživetju, čas hitro mineva in nenadoma prideš do konca stezice, kjer te že čakata pravlična samoroga z zlato kočijo. Objameš ju in se povzpneš na kočijo. Odpeljata te nazaj po svetlikajoči se poti, obdani z barvnimi baklami. Čas je, da se vrneš. Spomin na tvoje pravlično doživetje bo zavedno v tebi. 5, 4, naredi še en globok vdih in izdih. 3, 2, 1, nazaj si. Počasi odpri oči, pretegni se, tudi v tem svetu ne pozabi verjeti, da je v življenju zares mogoče vse. Objem, poljubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Ste se kdaj vprašali, kaj se drugje po svetu dogaja medtem, ko mi spimo? Imam odgovore. Danes vam preberem pravljico Medtem, ko spiš. Medtem, ko spiš, se v Afriki prebuja lev. V Indiji učitelj joge dela dihalne vaje in se pripravlja, da bo izvedel pozdrav soncu. Na Kitajskem otrok pred odhodom v šolo zajtrkuje. V Tokiju na Japonskem 2500 ljudi hkrati prečka križišče. V Avstraliji se prav lahko zgodi, da kenguru, vombat ali celo kamela hkrati prečkajo cesto. Na Novi Zelandiji uživajo v kosilu. V globinah Tihega oceana vse deluje mirno. V Rio de Janeiro v Braziliji sodnik pravkar naznanja začetek tekme. V New Yorku, v Združenih državah Amerike, se ljudje drenjajo v prenapolnjenih javnih prevoznih sredstvih. V Kanadi si je medved pravkar privoščil prigrizek. Medtem, ko spiš,
se svet skupaj s svojimi prebivalci vrti naprej. Zemlja se nenehno vrti. Aha, tudi zdaj, ko se tebi spat mudi. Le še objem, poljubček in sladke sanje. Dober večer, otroci. Božič je, ta čarobni čas imam najraje. Danes imam Diana za vas krasno božično knjigo Malih junakov. Vesel Božič tim je njen naslov in začne se z božičkovim posvetilom. Celo leto sem pridno te opazoval, nasmejan, igriv in bister fantiček si postal. Ker domačim res si redko ponagajal, te bom danes z veseljem razvajal. Pred tabo je knjigica božičnih skrivnosti. V prihajajočem letu ti želim veliko otroških radosti. Tvoj Božiček. Vesel Božič, Tim! Presenečenje! Tukaj smo! Naj se naša dogodivščina začne. Ta knjigica je čisto tvoja, kot je tvoj ta čas, božični čas, ko okoli sebe našel boš vse nas. Prišel je čas, ko se čarobnost skriva povsod. Jelenčki se z božičkom odpravljajo na pot. Vsa pisma so prispela. Si svoje že poslal? Si morda razmislil, kaj z veseljem rad bi dal? Kragulčki že zvenijo v tiho, mirno noč, že kliče nas božiček k sebi v pomoč. Imej prekrasen božič, objet z vso toplino, doma, v veselju, sreči, z vso svojo družino. Hi, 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 ho, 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 božični čas je tu, čarobno srečo in veselje, božiček na saneh odpelje, do tebe, Tim, kot v snu. Prišel bom kot vsako leto in prinesel ti darilo. Prišel bom in prinesel eno, ki svet veselja bo odkrilo. Skozi leto sem te gledal in te opazoval, da res priden fantek si, to do dobra sem spoznal. Naj za konec to povem, povsem iskreno in debelo. Moj spisek pridnih res je dolg, a na vrhu z veliko piše Tim. Sem čisto pravcati snežak, bel, okrogel korenjak. Lepo si gumbke mi zapel, na glavo mi klobuk nadel. Hvala ti bom rekel zdaj, saj cenim čas, ki si ga dal. Veš, Tim, časa ni prav na pretek, to v kratkem boš spoznal. Zato zelo pomembno je, da kdaj pa kdaj zahvališ se. Ljudem nasmešek podeliš, jim malo časa dodeliš. Babico vprašaj, kako si kaj. Očka, če kaj potrebuje iz trgovine. Mamo peli kar na sladoled, teto pa na kremšnito na bled. Tako tvoj hvala velik bo postal, ne bo samo beseda. Dejanja tista so, ki štejejo, to že veš seveda. In ko tako mineva čas, se malo tanjšam tudi jaz. Kmalu rekel bom adijo, ko poslovi se zadnji mraz. A nič se ne sekiraj, ne obupaj, mule ne kuhaj. Pride kmalu novo leto in kmalu bom spet tukaj. Ko vse bo čisto belo in tvoj nosek malo rdeč, vzemi čas si za snežaka, zimskega junaka. Dragi Tim, vidiš, kako sem danes truden. Od polnega trebuščka komaj sem še buden. Božič ni potica, čeprav veliko je pojemo. Komaj čakam, da v posteljo spat gremo. Božič res všeč mi je, to verjemi mi. To čas je za družino, drage nam ljudi. A ne bi nič potilo, če kdaj ali pa kdaj bili bi malo tiho. Vprašaš me zakaj? Prisluhniti, poslušati, to prava je veščina. Veščina, ki pokaže, kako te mama je učila. Brunda tu, brunda tam, za ušesa bolečina. Joj, prejoj in prmej duš, kako mi ljubša je tišina. Zato za Božič spomni se, ko usedeš se z družino, čeprav pomenkovati se je najbolj blazno fino, je včasih res koristno, da zapremo gobček, tako vsaj v miru
napolnimo želodček. Kragulčki zvenijo v tiho noč, zvezdice pojejo jim v pomoč. Nekaj se v daljavi skrivnostno iskri, so to res od dedka Božička sani? Kaj slišiš kopita tim, ki božajo zrak? Hitreje, hitreje, veli globok glas. Komet in skakač, plesač, nastopač, kupi lisička, gromač in bliskač. Božični jelenčki, prvovrstna smo klapa, komaj drži se Božičkova kapa. Vsak je zase malo poseben, eden za vse in za vsakega eden. Ko se boš kdaj zazrl v nebo, morda ti pri srcu zelo bo težko. Dragi tim, zapomni si, da nekdo je ob tebi, ki rad te ima. Tim, tim, čas je za darilo. Ne kar eno, za rabo nobeno, tako posebno, tako zavedno, tako, ki tvoje bo, nad vse čedno. Morda bo koniček, morda bo pa zajček, karkoli že bo, tudi puhasti zmajček. Vedi, da je zame največje veselje, ko ti darilo izpolni vse skrite želje. Kako zasijal bo, kako do ušes, nasmeh tvoj presladek, prav do nebes. Ko pogledal boš vame, da vidiš, kaj skrivam, katero darilo v sebi odkrivam. Ni tisto, kar vidiš in s čemer se igraš, ni tisto, po čemer tako trepetaš. Darilo, ki nosim ga, ni to, kar dobiš, temveč to, kako se razveseliš. O, živjo Tim, si le prišel, da me okrasiš. Tvoja naloga danes je, da me z okraski nadgradiš. Kako popolna in igriva vsaka moja jevblina, zelo lahko verjeti je, saj sem jelka fina. Za božič jaz kar zažarim, res se vsa bleščim. Na meni lučk se sveti sto, girlande veje lomijo. Joj, prejoj, kako sem lepa, a to mi ni pomembno. Morda sem malo res prevzetna, a kaj čmo, če sem fletna. Prišel je čas, da se v tejle pesmi hecna jelka malo zresnim in skrivnosti podarim. Za božič se podružiti, malo pokremljati, to je bistvo. Zagotovo pa posebej okoli jelke se nabrati in jo občudovati. Vsako leto moj božiček na božični dan zapusti me in odide daleč, daleč stran. Srečo in darila nosi otrokom vse povsod, ljubezen in veselje trosi debelušni ta gospod. Pogrešam ga, ko zapusti me, to srčno zdaj priznam, pogrešam, da srce boli me, ker pač rada ga imam. Pogrešaš tudi ti kdaj koga, ko ga s tabo ni, si žalosten takrat in prevzet od vseh skrbi. Dragi Tim, ne pozabi, ko ti je hudo, da je vsak dan tu, ob tebi vedno pač nekdo, na te misli, te varuje in ti zaželi, da za božič in vse leto bil bi brez skrbi. Oh, ta božič, kaj vse je za storiti? Jelko okrasiti, darila vse zaviti, z božičkom kavo spiti, palčke poloviti. Vse to, da le lepo bi nam bilo. Pa saj ne rečem, da se ne izplača, a od vseh opravkov se želodec mi obrača. Levo, desno, gor in dol, vse smeri, ko le Rudolf bi posodil mi sani, pa mi ni. Dragi Tim, če se počutiš kakor jaz, da pomirim te, božič je v bistvu špas. Samo vdihni res počasi, globoko skozi nos. Prepusti se, postani los, ker los je vsemu kos. Da, kos. Le mirno se zadevščin loti, ne pusti, da te kakšen palček zmoti. Zelo preprosto vse postori. Preštej do tri in pusti, da božič se zgodi. Zdaj me vidiš, zdaj me ni. Kakor hitro sem prišel, tako bom tudi odbrzel. Utrinek sem, po nebu letam, veliko lepega obetam.
Švigam, švagam, da je kaj, obiščem rad prav vsak nov kraj. Tim, k tebi danes sem prišel, na ta praznični večer, da povem ti neko malo, da ne rečem resno šalo. Saj veš, da če opaziš me, ko se na nebu zaiskrim, eno željo ti izpolnim, potem v vesolje odhitim. Kaj podariti za Božič? Kaj podariti in nekoga res razveseliti? Je to pisan šop balonov ali pest bleščečih telefonov? Kaj je tisto, kar osreči, a stane manj kot nič? Kaj je tisto, kar ti da, a prodati se ne da? Kaj je to, kar je mehko in v duši je toplo? Kaj je to, ko roke skleneš in nekoga mednje deneš? Kaj je to, kar nič ne prosi in ljubezen sabo nosi? To, Tim, je tvoj objem. Mi daš enega, preden grem? Dragi Tim, je to konec? Je možno, da je počil božični lonec? Ah ne, to je začetek, začni se veseliti. Peti, plesati, skakati, deliti. Veš sedaj, kaj je pomen Božiča? Sicer darila res imamo raje bolj od niča, a bistvo skriva se v druženju z družino. Priznaj, da z njimi ti je najbolj fino. Naj ti v tem času v duši zaigra. In kot se je ta knjigica začela, dovoli, da se še konča. Vesel Božič ti želimo, Tim iz srca. Še eno smo prebrali, še eni pravljici smo dali prostor v našem srčku. Veste, kako Diana rada rečem? Naj se dan s pravljico začne in konča. Naj bo tvoja domišljija brez meja. Objem, polubček in vesele praznike. Dobar večer, otroci. Danes vam Diana preberem čudovito zgodbo o malem princu. Nekoč je živel mali princ. Bil je majhen, nenavaden deček, ki je živel na planetu komaj kaj večjem kot hiška. Na planetu so bili trije vulkani. Poleg malega princa je tam prebivala le še spogledljiva cvetlica. Kako prijetno bi bilo, če bi imel za družbo vsaj majhno ovčico, je rekel mali princ. Nekega dne se je odločil, da bo poiskal prijatelje. Ko so poletele ptice selivke, se je tudi mali princ odpravil na pot. Na planetih, ki jih je obiskal, je srečeval zanimive ljudi. Kralja, geografa, svetilničarja. Odrasli so pa res malce čudni, si je rekel mali princ in nadaljeval svojo pot. Dokler ni prispel na zemljo. Dolgo je hodil po puščavi, a ker ni srečal nikogar, je postal žalosten. V puščavi je tako samotno, je rekel. Potem pa je vendarle srečal lisico. Prijatelje iščem, je rekel mali princ. Bi se ti hotela igrati z mano, je vprašal lisico. Lisica pa mu je rekla, če bi rad imel prijatelja, potem me udomači, kajti če me udomačiš, bova potrebovala drug drugega. Spletla bova posebno vez, ti boš postal zame edini na svetu in jaz bom postala zate edina na svetu. V moje življenje bo posvetilo sonce. Toda mali princ ni imel časa. Moral je naprej, da bi spoznal še druge ljudi in druge stvari. Z Bogom, je rekel mali princ. Z Bogom, je rekla lisica. Povem ti še skrivnost, mu je rekla. Kdor hoče videti, mora gledati s srcem. Bistvo je očem nevidno. Mali princ je ponovil, kar mu je zaupala lisica. Potem je z novim spoznanjem v srcu nadaljeval svojo pot. Bo držalo, če hočemo videti, moramo gledati s srcem. Zdaj pa, hitro, hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, polubček in lahko noč. Dobar večer, otroci.
Ste pripravljeni na novo dogodivščino? Danes preberem pravljico Grdi račak. Nekega dne je raca v svojem gnezdu ob robu ribnika valila 7 prečudovitih jajc. Ko so se jajca izvalila, je na dan pokukalo 6 belih račk in en povsem siv račak. Ni bil videti kot njegovi bratje in sestre. Toda mama raca je zanj skrbela kot za vse ostale račke. Ko je račja družina odšla k ribniku, je z njimi odšel tudi sivi raček. Toda njegovi bratje in sestre so se mu posmehovali, ker se jim je zdel grd, saj ni bil tak, kot so bili sami. Zato se je grdi raček nekega dne odločil, da bo pobegnil. Na poti je naletel na lovca in njegovega psa. Toda nista se zmenila zanj, kajti tudi njima se je zdel grd. Zato ga nista preganjala. Na srečo pa ga je kmetica povabila, da lahko ostane v njenem kokošnjaku, saj je upala, da ji bo znesel jajca. A ker raček tega ni znal, se je odločil, da gre naprej. Prišla je zima in malega račka je začelo zebsti. Potem je na robu ribnika zagledal laboda s prečudovitim perjem. Kako velik je in kako lep! Grdi raček je lahko le sanjal, da bi mu bil podoben. Zima je bila ledeno mrzla, a pogumni raček jo je preživel in odrastel. Spomladi se je vrnil k ribniku, kjer je občudoval prelepega laboda. In kakšno presenečenje! Ko je na vodni gladini zagledal svoj odsev, ni zagledal grdega račka, ampak prečudovitega belega laboda. Potem je opazil labodjo družino in se ji približal. Pri priči so ga vzeli medse in potem je skupaj z njimi veličastno poletel v nebo. Življenje preseneti in vse ob svojem času se zgodi. Zato bodite potrpežljivi. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Danes nam bodo pred spanjem delali družbo dinozavri. Točneje, lačni dinozaver Rex. Tako sem lačen, da bi vas lahko vse pojedel, je glasno renčal dinozaver Rex. Imaš velike zobe, toda ali znaš gristi? Je pogumno vprašal triceratop. Rex je glasno zarohnel. Jaz sem mogočni Rex in kmalu boste vsi postali moja večerja. Majhen dinozavrček, ki se je skrival za grmovjem, je rekel. Ne verjamem ti. Kaj res? Kar poglej, kako bom z enim ugrizom zdrobil to vejo, je rekel Rex. Ni slabo, je rekel stegozavr. Toda, ali znaš lepo peti? Seveda znam, je rekel Rex. Prisluhni mojemu čudovitemu glasu. Lo, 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 lo. Medtem, ko je pel, so se vsi dinozavri poskrili in vse, kar je Rexu ostalo zagristi, je bila ogromna, grudasta skala. Izgleda, da je dinozaver Rex med petjem pozabil na lakoto. Oj, oj, le kako se bo znašel. Kdo bi vedel, mi moramo tako ali tako spati, kaj ne? Objem, poljubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Veste, kaj me danes zanima? Je kdo med vami, ki še ni slišal za rdečo kapico? Kaj? Tudi takšni ste? Odlično! Za vas danes berem? No, kaj berem? Rdečo kapico. Nekoč je živela deklica, ki je za rojstni dan dobila rdeč plašček s kapuco. Od takrat naprej so jo vsi klicali Rdeča kapica.
Nekega dne ji je mama naročila naj bavni babici odnese torto in lonec masla. Rdeča kapica je odšla na pot, ki jo je vodila skozi gozd. Na razpotju je srečala volka. Prebrisani volk je predlagal: kdor prvi pride k babici, je zmagovalec. Rdeča kapica se je hitro strinjala, saj je dobro poznala pot do babičine koče. Volk pa je dobro poznal gozd, zato je prvi prišel k babici. Dvignil je zapah na vratih in vstopil. V postelji je zagledal babico in jo v hipu pospravil za kosilo. Potem si je nadel njeno spalno srajco in čepico. Kmalu je prišla rdeča kapica. Dvignila je zapah na vratih in vstopila. Volk, ki je ležal v babičini postelji, jo je povabil naj pride bližje. Rdeča kapica je pristopila in vprašala: babica, zakaj imaš tako velika ušesa? Da te bolje slišim, je zašepetal volk. Babica, zakaj imaš tako velike oči? Da te bolje vidim, je odgovoril volk. Babica, zakaj imaš tako velike zobe? Da te lažje požrem, je zarenčal volk in skočil iz postelje. In je požrl rdečo kapico. Ker se je volk do sitega najedel, je hitro zaspal in pri tem glasno smrčal. Lovec, ki je prišel mimo koče, je bil presenečen, da stara babica tako glasno smrči, zato je vstopil. Hitro mu je postalo jasno, kaj se je zgodilo. Z nožem je volku razparal trebuh in iz njega sta skočili babica in rdeča kapica. Potem so v volkov trebuh naložili kamenje in rdeča kapica ga je zašila. Medtem, ko je šivala, pa je prisegla, da nikoli več ne bo zaupala tistim, ki jih ne pozna. Tako je, malčki moji, nikar ne zaupajte tujcem, ki jih srečate. Vedno poskrbite, da sta v bližini mamica ali oči. Zmenjeno? Zdaj pa hitro spat. Objem, poljubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Že veste, da se vam ni treba bati teme. Ja, čisto zares vam povem, in če ne verjamete, potem dobro prisluhnite pesmicam iz knjigice Za spančki. Aja, tutaja. Aja, tutaja, veke zapri, sanjaj prelepe zvezdne poti. Aja, tutaja, tvoj medo že spi, zdaj pridružiš se mu še ti. Aja, tutaja, sanjaj tada, jutro prineslo bo srečo za oba. Ko je treba v posteljo. Sonce gre spat in tema nastane, zato da zaspe lahko očke zaspane. Zato, da se vrabček utrujen spočije in zjutraj metuljček se rose napije. In ko na večer se tema spusti, ne smete biti strah. To je zato, da rože, živali in ti odpočijete si. In naj ti zaupam, da soba v temi je ravno takšna kot takrat, ko luč gori. Gost po noči. Ko se gost zavija v temo, ni grozeč, kot se ti zdi. Takrat namreč se večina gozdnih bitij prebudi. Zajčki rjavi, sive miške si pomanejo oči. Nihče več ne more spati, vsem na zajtrk se mudi. Sova pametna dol z veje se oglaša. Hu, hu, hu. Če me kdo pogreša, sem že vstala, sem že tu. Tam na jasi mlad srnjaček čudi se kresnički in na poti v vas po hrano sta že dve lisički. Vidiš zdaj, da gost ni grozen, tudi če se takšen zdi, saj po noči, ko ti spiš, on se pravzaprav zbudi. In zdaj veš,
da ko po dnevi šel na sprehod boš v gozd, moraš biti tiho, tiho, saj boš tamle majhen gost. V dlan ujamem tvoje želje. V dlan ujamem tvoje želje in vržem jih v nebo, da oblaki puhasti jih k zvezdam ponesu, da zvezde zlate tvoje želje v sanje spremenijo in da noči ti temne z njimi razsvetlijo. Ko vrata tiho se zapro, ko vrata tiho se odpro, se delam, kot da spim, in ko začutim toplo dlan, mižim, mižim, mižim. Nato na licu čutim mehki njen poljub in slišim še samo, ko vrata tiho se zapro. Lahko noč, ko mala Jana se odpravi spat, nikdar ne zapre od sobe vrat. Čisto malo jih pripre, zleze pod odejo in oči zapre. Stisne k sebi si medvedka, na uho poljub mu da, zaželi mu lepe sanje, spita hip zatem oba. Ponočnjakec. Na luninem krajcu se ziblje fakin in zganja norčije, da se mu smejim. Se postavi na glavo in na roke, se dvakrat obrne in spet je sedi. Tak nehaj že, nehaj, ti smišni fantin, me vse že boli, tako se smejim. Veš, moral bi spati in ne se smejati, ker jutri jaz moram zgodaj vstati. Tak nehaj že, nehaj, ti smišni fakin, ker jaz se ti smejem, čeprav že mižim. Sem ter tja. Sem ter tja se medo pozibava, sem ter tja se s hruško poigrava. Sem ter tja, ko pleše med grmički, sem ter tja si brunda skupaj s ptički. Sem ter tja odpravlja se v votlino, sem ter tja prespat pojde zimo. Naj pride noč. Želim si, da dan bi bil vsak dan, da noč bi izginila kar nekam stran. Ne bi je pogrešal, takrat vendar spim in dan se začne, ko se zbudim. A potlej bi malo smešno bilo, če spet po večeri se v šolo bi šlo. Pa zopet kosilo in nalog cel koš, večerja in zajtrk ni vredno en groš. Ja, kdaj bom pa spal? Pomoč, na pomoč, pokličite hitro nazaj zopet noč. Zvezdica. Mala zvezdica na nebu se je prebudila, da bi glavice zaspane v sanje potopila, da bi varno jih vodila čez deželo san in da s sončnim žarkom poklonila bi nov dan. Kako pošast postane varuška. Pogledala nekoč sem v omaro in našla tam pošast sem staro. Žalostna se mi je zdela, ko je tam v temi čepela. Pa jo butnem na lahno in jo vprašam, kaj je zdaj to? Si pošast ali si reva? Peridi, otroke strašit greva. Pa je le z glavo zmajala, da kar v omari bo ostala, ker hude zdaj preživlja dni, ko nihče več se je ne boji. Otroci so se spremenili, na njo pošast so pozabili. Pa sedem k njej, ji delam družbo in ji predlagam najmenja službo. In res, še vedno v kotu tam čepi in čaka, da se dan stemni. Ko pa otroci gredo spat, pošast začne jih varovat. Pošast grozljiva poskrbi, da grde sanje prepodi. Nihče otrok ne nadleguje, saj vendar jih pošast varuje.
jih proti jutru še pokrije, zaspana tam se v kotu zvije. In ko otroke dan zbudi, pošast v omari že smrči. Ko se noč spusti na zemljo. Ko se noč spusti na zemljo in je vse lepo mirno, takrat zlezem pod odejo in zazrem se gor v nebo. Gori tam se dan prebuja, boter mesec je že vstal in zdaj zvezdico za zvezdo v čarobni sij nam bo prižgal. Ko na lepem temnem nebu boter mesec bo sijal, jaz pogreznil se bom v sanje, tiho mirno bom zaspal. Kje spijo metulji? Ko se zvečeri in tema pade na zemljo, metulji se odpravijo na zvezdnato nebo. Poiščejo oblake, ki nosijo otroške sanje in prav nalahno se spustijo na nje. Dvakrat, trikrat še zaprhutajo skrili, preženejo poredne škrate, ki so morda se skrili, in ko ostanejo le lepe sanje, zapro oči in zaspijo vanje. Saj je vse eno, je noč ali dan. Ste se vprašali, kdaj in kako krtek preživlja noč za nočjo? In kako da sploh ve, kdaj se zmrači in kdaj se zares čisto stemni? Po mojem pa tega on sploh ne ve. In ko po noči pririje na plan, mogoče zavzdihne, kakšen lep dan. Pa saj je vse eno, je noč ali dan, krtek pač spi, ko je zaspan. Miš iz ulice rumenih hiš. V ulici rumenih hiš živela je prav majhna miš. Bila je siva, nič ne de, so take miši, to se ve. Imela pa je fine brke, majhen smrčak, dolg rep. In prav vsak večer prišla je v mojo hišo na potep. Potlej pa sva kako rekli o tegobah tega dne, in da košček sira tik pred spanjem je najboljši, sva se strinjali obe. Upam, da skoraj že spite in da se teme prav nič več ne bojite. Če pa strah potrka na vaša vrata spet, se spomnite na zaspančke, ki poskrbijo, da grde sanje prepodijo. Objem, polubček in lahko noč.